Definicija malega in srednjega podjetja v Evropi in Sloveniji je pravzaprav enaka in sicer pomeni podjetje, ki ima manj kot 250 zaposlenih, ki ima letni prihodek manj kot 50 milijonov evrov oziroma bilančno vsoto manj kot 43 milijonov evrov. Za sodelovanje v obzorju 2020 pa so kriteriji malenkost bolj komplicirani zaradi tega, ker mora biti podjetje samostojno, se pravi nikakor ne partnersko ali lastniško povezano. Inštrument za mala in srednje velika podjetja je namenjen, se pravi, izključno malim in srednje velikim podjetjem, se pravi, možna je samostojna prijava enega podjetja, priporočljivo pa je oblikovanje konzorcijev zaradi boljših možnosti pri ocenjevanju. Glavni pogoj je, da se uvršča v kategorijo malih in srednje velikih podjetij. To je pač po evropski definiciji se določa glede na število zaposlenih in na obseg prometa in se pravi sredstev podjetja, bilanci. Inštrument se izvaja v okviru stebra vodilna vloga industrije in pa družbeni izzivi. Znotraj teh dveh stebrov so razpisane določene tematike, v okviru katerih se ta inštrument izvaja, kjer se pač mora vsak prijavitelj nekje v teh široko zastavljenih tematikah najti svojim projektom svojo idejo. To je princip, se pravi, ideje naj bi prihajale od spodaj navzgor, zato so tudi tako široko oblikovane te tematike znotraj obeh stebrov. Startupi niso izključeni iz prijav, čeprav stališče komisije je, da ta inštrument ni namenjen startupom. Če pač izpolnjujejo te formalne pogoje, da so malo in srednje veliko podjetje, je možna prijava, ampak še vedno pa nekje v fazi razvoja podjetja ta inštrument se ne uvršča med te začetne faze. Program Eurostars je nastal v okviru iniciative Eureka in sicer ga podpira tudi Evropska komisija z deležem sredstev, ki jih prispeva za ta namen. Program je pravzaprav v svojem bistvu namenjen malim in srednjim podjetjem, ki se ukvarjajo z raziskavami in razvojem. Nekateri pogoji so, in sicer da vlagajo 10% ekvivalenta polnega delovnega časa ali pa svojega prometa v raziskave in razvoj. Zdaj, v tem primeru gre za mednarodni program, kar pomeni, da morata obstajati vsaj dva različna partnerja iz dveh različnih držav, ki sodelujejo v programu Eurostars. Samostojno podjetja tega programa ne morejo izvajati oziroma projektov v okviru tega programa. Lahko pa sodelujejo tudi univerze, inštituti in velika podjetja, ampak preteklost kaže, da je del teh podjetij veliko manjši. Dostop do finančnih virov, delovni program v okviru obzorja 2020 je namenjen vsem podjetjem. Dejansko je namenjen tako velikim podjetjem, kot tudi malim in srednje velikim podjetjem. Večji poudarek je na malih in srednje velikih podjetjih. Dodatno pa uvaja obzorje oziroma Evropska investicijska banka in Evropski investicijski sklad definicijo tako imenovanih mid-caps. Mid-caps so podjetja, ki so nad 250 zaposlenih do 3000 zaposlenih. Mala mid-caps so od 250 do 499 zaposlenih, medtem ko srednja in velika mid-caps, zdaj nekaj slovenskega prevoda še ni, pa so od 500 zaposlenih do 3000 zaposlenih. V okviru Horizona, se pravi obzorja 2020 in tega delovnega programa, ta delovni program je namenjen predvsem inovativnim podjetjem, startup podjetjem, tehnološko-inovativnim projektom. To je v primerjavi z programom, komunitarnim programom COSME razlika, kjer se prijavlja tako imenovana klasična podjetja, se pravi podjetja, ki so že v rasti. Program COSME je zelo povezan z obzorjem 2020. Edina razlika je, da je zelo manjši program. Obzorje zajema, celoten program obzorja zajema 80 milijard evrov. Za ta delovni program Access to Finance je le 3,7%, kar pomeni 2,8 milijarde evrov. V primerjavi s COSME, kjer je celoten program 2,3 milijarde evrov. In le en majhen delček v okviru COSME je namenjen finančnim inštrumentom. In sicer to so garancije in pa lastniško financiranje. Garancije so namenjene za finančne posrednike in enako tudi velja v obzorju. Mogoče bi poudarila, kar je skupno obema pri finančnih inštrumentih, da se podjetja prijavljajo finančnim posrednikom v Sloveniji.
To se pravi, ne gre za direktno prijavo v Evropski komisiji, kot je primer v SME instrumentu, ampak se prijavlja na razpise, ki že obstajajo v Sloveniji, preko Slovenskega podjetniškega sklada, SID banke, se pravi ali komercialnih bank, se pravi tistih, ki že zdaj zagotavljajo finančne vire in se bodo prijavili na javne pozive Evropske komisije.